Hvala da ste se danes odzvali na našo novinarsko konferenco. Danes smo pripravili sporočilo za javnost o enem izmed temeljnih vidikov človeške družbe, o spolu. Danes živimo v okolju, ki se stalno vrti okoli teme, ki je sila preprosta za razumevanje. O njej učijo že otroke v osnovnih šolah pri predmetih, kot so naravoslovje, biologija, družba in jim že tam predstavijo razlike med spoloma moškim in ženskim in njunimi primarnimi in sekundarnimi spolnimi znaki. A nekaterim tudi osnovna biološka dejstva niso jasna in bi jih radi na vsak način spreminjali. Nobena skrivnost ni več, da smo kot družba zavili v napačno smer. V času zadnje epidemije, vojen in finančne krize se raje kot z reševanjem teh problematik ukvarjamo z vprašanjem, koliko je spolov in s kakšnim zaimkom naslavljati osebe, da se le te ne bodo počutile diskriminirane in izločene. LGBT skupnost je dobila čisto nov pomen in se skrajno odmaknila od originalnega gibanja, ki se je začelo v Stonewallu leta 1969. To gibanje se je dejansko borilo za pravice homoseksualcev, torej gejev in lesbik, zato ker je dejstvo, da so bili v tistih letih te ljudje dejansko zaznamovani in diskriminirani. Vendar pa je LGBTQ v teh letih dobil povsem nov pomen in največ pozornosti daje na indoktrinacijo otrok, ki temelji na teoriji spola. Ta med drugim trdi, da lahko posameznik sam sebe spolno identificira, ne glede na to, kakšen je njegov biološki spol. Torej, LGBT aktivisti trdijo, da dejansko obstaja razlika med družbenim in biološkim spolom in da med njima ne obstaja nobene povezave. LGBTQ aktivisti trdijo, da si lahko mladoletniki sami izbirajo spol, da imajo pravico do hormonskih tablet in blokatorjev pubertete. Ko se ozremo v zgodovino, lahko vidimo, da smo skozi stoletja vedno prepoznavali samo dva spola, moškega in žensko. In ta dva spola sta temeljna za razumevanje človeške biologije, družbene strukture in tudi naše identitete. Vendar pa se v zadnjem času soočamo s številnimi idejami, ki želijo izpodriniti osnovno resnico in jo nadomestiti s koncepti, ki nimajo nobene znanstvene podlage. S tem se ne dela škoda samo posamezniku, ampak tudi družbi v celoti. Ustvarjamo si neko izmišljeno realnost, ki za dobro človeštva nima prostora v našem svetu. Ne glede na vsa sredstva, ki smo jih namenili raziskovanju novih pojmov, spolov ali spolnih identitet, je končna ugotovitev vedno enaka. Obstajata samo dva spola, vedno sta in tudi bosta, moški in ženski. Država lahko za razne kvazi raziskave namenja milijone, a to bo ostalo dejstvo. Problem pa nastane, ko organizacije, kot je Legebitra, ki se borijo proti biološkim dejstvom, vstopajo v šole in vrtce in o tem predavajo najbolj šibkim članom naše družbe, otrokom, ki so mladi in zelo dovzetni in zato zelo dobra tarča za to propagando. In pred ideološkimi oziroma psihičnimi zlorabami otroke ščiti tudi Ustava Republike Slovenije, a agresivne aktivistične organizacije se na njo požvižgajo. Zato smo v Slovenski demokratski mladini mnenja, da je načrtno širjenje laži in pranje možganov namen in agenda, ki je zadaj to, da se destabilizira osnovna celica družbe in to je družina. Najbolj žalostno pa je, da nekateri izvoljeni predstavniki ljudstva jasno in glasno to tudi podpirajo in na državne objekte, stavbe izobešajo simbol LGBTQ gibanja, mavrično zastavo. In iz tega razloga ne moremo in ne bomo ostali tiho. Zato smo začeli s kampanjo Dva spola, ena resnica. S to kampanjo želimo ozaveščati in spomniti vse, predvsem pa mlade, da naj ne pozabijo na dejstvo, da obstajata samo dva spola. In to dejstvo, ki obstaja že iz prazgodovine. V sklopu kampanje smo tu postavili transparent z zelo jasnim sporočilom. Ta je namenjen vsem, ki se tega že zavedajo, še bolj pa tistim, ki živijo v nekem fantazijskem svetu in si zatiskajo oči pred osnovnimi biološkimi zakoni. Kako lahko kot družba sploh napredujemo, če se pa ne strinjamo niti glede bistvenih življenjskih resnic?
Ne smemo dovoliti, da nas politična korektnost odvrne od resničnosti. Zavzeti se moramo za dejstva in se upreti pritiskom, ki skušajo zabrisati temeljno biološke razlike med moškim in žensko. Naš cilj je zagotoviti ohranitev znanstveno utemeljenega pogleda na spol, ker bomo le tako gradili družbo, ki temelji na razumevanju, napredovanju in resničnosti.